Dobrodošao Tržiću, se imata fina? Fina, dobro. V redu, vidim, da ste še vedno tesno povezana in da predvsem, kar se tiče našega opevanega Piranskega zaliva, kaj ste nam pripravila tokrat, kaj želite povedati? Ja, kaže, nekaj ide morut sa mnom na kafu. Najbolje. V redu, Kolinda, pa pejva. Za pogum. Tržič, da prinesejo dobre misli. Bravo, gusari in pirati! Hvala lepa. Izvolite. Prihajamo iz vrtca Tržič. Na zunaj smo videti ledene. Vsi pa, ki imate otroke v vrtcu, veste, da smo še kako tople. To je naše sporočilo. Hvala lepa. Lahko odidete z vod. Če, lahko, boste še kaj povedali? Ne, v redu, lahko. Bom jaz kar tukaj pri najmlajših vprašala, mi ti poveš, kaj vse potrebujemo za tako masko? Balone. Balone, kakšne barve pa, recimo, glede na to, da si ti grozdje. Si grozdje, ne? Vijočne. Torej za člane folklorne skupine Karavanke. Zanimiva podoba, res moram priznati. Še bolj pa mislim, da bo zanimiv tale najin pogovor. Kakorkoli, gospod Lojza Mara, veseli me, da ste si vzeli čas, prišli tu med nas, pa prosim za kakšen komentar, če bo šlo. Hvala Tržič! Hvala lepa!